No, moje predavanje je vezano na uporabo biomase v Sloveniji. Tukaj je en krasen zemljevid Slovenije, kjer te zelene barve kažejo, koliko imamo mi velik gozda. Gozda je v Sloveniji zdaj že skoraj 60% površine. In še narašča, narašča zato, ker seveda ne izsekavamo dovolj te lesne biomase, ker približno polovico letnega prirasta ostane v gozdu. Zato seveda lesarji močno jamrajo, ker enostavno ne znajo uporabiti to biomaso, da bi naredili neko boljšo dodano vrednost in potem poslušamo na televiziji, kako nam Avstrijci kradajo zaslužek s tem, ko najboljši les oni kupujajo in tako naprej. V resnici pa sami dokaj malo ali nič ne naredijo, da bi tudi sami kaj izkoristili to ogromno količino lesa, ki je pri nas na razpolago. To sem jaz v vseh teh letih doživljam dejansko in opazujem, ker dejansko govorijo o žagah, ki nimajo posla, govorijo o letnem poseku, ki ga enostavno ne morajo spraviti v denar. Potem seveda je tista črna ekonomija zadaj, potem je seveda zadaj tudi tisto, da so njihovi izdelki nekompetentni in tako naprej. Skratka, en kup teh parametrov je, ampak resnica je pač taka. Nekdo je bolje organiziran, nekdo je pač in zato ima tudi boljše cene, odkupne cene, zato so njegovi izdelki lahko tudi bistveno boljši, kot kar pri nekom, pri sosedu, recimo, če tako rečem. In seveda nekateri vlagajo v razvoj in v raziskave. V tekom mojega predavanja vam bom seveda predstavil tudi eno tako podjetje, ki je do zdaj vložilo veliko denarja v to. Skratka, lesa v Sloveniji na pretek, dejansko smo tretja najbolj pogozdena država v Evropi, tako je mislim, da za Norveško in Finsko, če se ne motam. Vemo, koliko je dejansko kvaliteten les, ampak ne govorim seveda o tistem najbolj kvalitetnem lesu, ki ga bomo mi uporabili za predelavo, za kemijsko predelavo, ampak tudi o teh lesnih odpadkih. Ena taka splošna slika je tukaj, kaj vse se da narediti iz te lignocelulozne biomase. Seveda, najbolj poznani postopki so recimo do etanola, potem recimo neke organske kisline, vlakna, polimer in tako naprej, ampak definitivno iz teh osnovnih gradnikov lahko marsikaj naredimo. In to je tisti pojem biorafinerije, o kateri je dr. Kržan že govoril in ki je danes izjemno, izjemno popularen pojem tudi v Evropi in po svetu. Je kar nekaj teh zelo pomembnih konferenc vsako leto, kjer je glavna tema biorafinerije, se pravi pridobivanje nekih končnih kemijskih in ostalih produktov iz lignocelulozne biomase oziroma iz drugih teh naravnih virov. Zdaj, govoril bom seveda o tekočinjeni biomasi in zato seveda se vedno postavi vprašanje, kaj pa vse mi lahko pri tem procesu uporabimo. Lahko uporabimo koruznico, lahko uporabimo recimo karton, odpadni karton, lahko uporabimo seveda lesni drobir in lesno žaganje, kar je seveda najbolj čist in najbolj primeren material. Ampak za nas je pomembno to, da lahko uporabimo tudi odpadno pohištvo. Odpadni les recimo iz lesne industrije ali pa odpadni les iz deponij oziroma iz mestnih smetišč. Tukaj so recimo ogromne količine neizkoriščenega materiala, čeprav zdaj slišim, da nekaj tega tudi zmeljajo v sekance oziroma porabijo za energijo in tako naprej, ampak še vedno menim, da veliko vržemo proč in ali pa se žgemo, lahko pa porabimo tudi kot surovino v nekaterih kemijskih procesih, ki jih bom omenil. Zdaj, te glavne sestavine lesa, to verjetno že nekaj veste o tem, skratka, celuloza je veliko, potem so te hemiceluloze, ki so pač iz različnih sladkorjev, pa lignina je tudi precej. In to je nekako ena taka splošna slika vseh teh lesov, ki so pri nas na razpolago. In to so seveda tisti osnovni materiali, ki jih lahko razgradimo in porabimo v neki kemijski sintezi. Naša ideja je bila in je, da pač les razgradimo do nekih osnovnih materialov, do nekih oligomerov oziroma nekih, resnično do nekih osnovnih gradnikov,
ne do glukoze recimo, ampak do nekih osnovnih gradnikov in potem te uporabimo na mesto surovin, ki jih sicer pridobivamo iz surove nafte. Lahko pa naredimo en cel kup različnih poliestrov, ti so potem lahko, te pa lahko potem uporabimo za poliuretane, za lepila in tako naprej. Skratka, tukaj je tista osnovna ideja, da iz te lesne biomase naredimo nekaj koristnega in nadomestimo materiale iz surove nafte. No, to je pač tista osnovna kemija, ta dolga veriga, ki predstavlja celulozo, jo razcepimo na bolj ali manj osnovne dele, naredimo recimo etre ali estre za nekim glikolom in je potem to tisti material, s katerim naprej sintetiziramo recimo poliester. Kaj je ta utekočinjen les oziroma utekočinjena masa? Kot sem že omenil, to je zmes depolimeriziranih osnovnih gradnikov, celuloze, hemiceluloz in lignina. Kemija je izjemno kompleksna, verjemite mi, da če bi hotel zdaj to razložiti vse te sintezne poti, potem bi verjetno rabil še eno uro ali pa še več, pa še marsikaj ni popolnoma odgovorjenega, zato ker je tako pester ta material, da dejansko nikoli ne vemo pravzaprav po kakšni sintetski poti bo zadeva šla. V vsakem primeru pa ima ta utekočinjena biomasa izjemno veliko hidroksilnih skupin in te hidroksilne skupine potem uporabimo na mesto polihidroksij alkoholov, recimo v sintezi poliestra. Zdaj na levi strani je en tak laboratorijski sistem, zelo enostaven, potrebno je pač segrevati in mešati, nič drugega ni potrebno. Plus seveda primerna receptura. No, na desni strani pa je že pilotna naprava za proizvodno tekočinjenega lesa, to je gozdno gospodarstvo Postojna, ki že vsa leta v bistvu vlaga v ta razvoj, v te raziskave in so si potem tudi privoščili ta strošek, da so naredili že pilotni reaktor za sintezo utekočinjene biomase in pa tudi poliestra iz utekočinjene biomase, ker v istem kotlu se lahko naredi eno in drugo. Receptura je znana, je že objavljena, ni nič posebnega, potrebno imeti pač nekatere glikole, ker tukaj poteka pravzaprav glikoliza. Potreben je kislinski katalizator, lahko uporabimo žepleno kislino, lahko uporabimo paratoluensulfonsko kislino, v zadnjem času uporabljamo metansulfonsko kislino, ki je baje celo biorazgradljiva. Zadeva traja recimo 120 minut po klasičnem načinu pri temperaturi 150 do 180 stopinj. Ne moremo se izogniti temnorjavi barvi, vonj je pa nekakšen tak kot po zažganem lesu. In to je neka gosta viskozna tekočina, ki ima ogromno OH števila. OH števila je tam recimo med 400 in 700, kar seveda pomeni, da je obilica OH skupin, hidroksilnih skupin na razpolago, da lahko z njimi potem naredimo karkoli pač lahko. Še posebej bi poudaril to, da pri tej sintezi lahko obilno izkoristimo glicerol iz proizvodne biodizla. Edina omejitev, ki je pri tem glicerolu, je ta, da ne sme vsebovati kalijevega klorida oziroma kloridov, zato ker kloridi to reakcijo dejansko popolnoma ustavijo. Če je recimo pri procesu tega proizvodnje ali pa pridobivanje glicerola iz biodizla pri neutralizaciji, če se uporabi neka druga kislina, potem pa ta stvar je krasno uporabna in lahko uporabimo tisti umazan temnorjav glicerol direktno, brez kakršnega posebnega čiščenja za sintezo recimo utekočinjenega lesa. Utekočinjali smo različne vrste, v bistvu različne vrste slovenskih vrst lesov, brez vseh problemov, kot vidite, vedno traja reakcija približno 90 minut. Potem uporabili smo tudi različne odpadke iz deponije, smo šli na ljubljansko smetišče
nabrali ivarne plošče, furnirane ivarne plošče, potem ne vem, tiste ivarke, ki so oblečene s plastično folijo, vse te zadeve, vse te vzorce smo nabrali, zmleli in utekočinili, brez vseh problemov. Še tisti premaz, recimo, ki je na neki površini, še tisto se razkroji, tako da dejansko nismo imeli nobenih nekih posebnih ostankov pri procesu utekočinjanja. Pa še ena zadeva, ki jo moram omeniti, namreč uporabili smo še ultrazvok kot dodaten vir energije pri vsej tej procesu utekočinjanja. In seveda smo takrat drastično skrajšali postopek utekočinjanja, namesto 90 minut je vsa zadeva bila končana že praktično v 20 minutah. Skratka, ultrazvok nam je prinesel še dodatno možnost recimo utekočinjanja bolj zahtevnih lesnih vrst, ki imajo recimo več smole noter, ali pa recimo slame, ki je pač tudi posebne vrste material. In z ultrazvokom si upamo reči, da tudi dosežemo bistveno više izkoristke in pa seveda energetsko tudi zadeva bistveno manj zahtevna oziroma je manj potrošna. No, polijester. Kot sem rekel, ta utekočinjena biomasa ima veliko OH skupin in potem pač naredimo čisto klasično sintezo polijestra, nasičenega polijestra, da se razumemo. Vzamemo recimo eno določeno maso tega utekočinjenega lesa, dodamo to pač nekaj te adipinske kisline, kot recimo dvobazno organsko kislino, lahko bi vzeli tudi ftalanhidrid, izoftalno kislino, pač nekaj iz tega nabora teh organskih kislin, ki se uporabljajo za sintezo polijestrov. Potreben je katalizator, klasično tak, kot je pri klasični sintezi polijestra in imamo zadevo končano v recimo 4 do 5 urah pri teh temperaturah. Produkt ima pač seveda bistveno višjo poprečno molsko maso, ima določeno OH število, recimo ta utekočinjen les, ki smo ga tukaj uporabljali, je imel čez 1000, no potem je zadeva drastično padla, kar seveda pomeni, da je potekala ta esterifikacija z dibazno organsko kislino. Tudi viskoznosti so dokaj visoke, vendar še zvedno to so uporabne zadeve, ni to neka recimo neka gosta zadeva kot marmelada, ampak je še vedno lepa tekočina in seveda poglejte, koliko je v končni formulaciji še vedno lesa na razpolago. Potem seveda takoj, ko narediš nek nasičen polijester oziroma linearni polijester, naslednja ideja je uporabiti ga za izdelavo poliuretanske pene. Najbolj logična pot. No in tole je ena taka splošna formulacija za to poliuretansko peno, ko smo jo v našem laboratoriju naredili. Potreben je poudariti, da pač pri tej reakciji oziroma sintezi poliuretanske pene pač ne moremo mimo izocianata, nažalost. In vidite, da je kar precejšen delež tega izocianata potrebno v vsakem sami formulaciji. Rezultat je lepa, čvrsta pena, z relativno nizko gostoto, bi rekel, da je to kar nekje v območju tistega, kar se uporablja v izolacijskih panelih. Tlačna trdnost, seveda je to popolnoma odvisno od same formulacije, lahko naredimo tršo, tanjšo, mehkejšo in tako naprej. Nismo pa še uspeli narediti pene, ki bi pila vodo, ker dejansko vse te pene smo naredili za zaprtimi celicami. In tole je pa toplotna prevodnost izmerjena v trimo trebnje in dejansko je v tistih majah, kot se uporabljajo za izolacijske materiale. Potem smo seveda kombinirali različne materiale skupaj in smo naredili en takle sendvič. Uporabili smo MDF plošče kot osnova zgoraj spodaj, sredi pa smo to poliuretansko peno noter zgenerirali in ta zadeva bi načeloma lahko služila kot neki izolacijski paneli. Lahki izolacijski paneli pač v gradbeništvu oziroma pač v nekih konstrukcijah. To je pač neka druga varianta, ki smo pač naredili na različne načine z različnimi penami. Tudi v peni je še relativno velik delež lesa. Zdaj seveda, če gledamo, kakšna je pa potem biorazgradljivost tega materiala, ni najboljša. Zato, ker dejansko tukaj noter so poliuretanske vezije, sam poliuretan in vemo, da je ta hudirjevo
odporen na biorazgradi in se ga težko biorazgradi. Zato po tistih začetnih poskusih vemo, da tistih 10%, kot je lesa noter, tisto relativno hitro razpade, potem pa zelo, zelo počasi. Ampak to je še zmeri bolje in več, kot kar pa recimo klasična poliuretanska pena. No in potem druga aplikacija, v katero smo se spustili tudi na pobudo industrije, je ta, da smo skušali narediti lepilo ali pa saj deloma nadomestiti lepilo v proizvodnji ivernih plošč. Tlele je nepar številk, kakšne količine se teh kompozitnih plošč se izdeluje recimo po svetu ali pa v Evropi. Vidite, da tlele v Evropi konkretno izdelamo ali pa smo v dobrih časih, bom rekel, v dobrih časih je nekako projekcija, da se naredi 17 milijonov kubičnih metrov ivernih plošč in tako naprej. Ivernih plošč. In tukaj v teh 17 milijonov kubičnih metrih je 1,2 milijona ton lepila. 30% tega, te mase lahko nadomestimo s tekočim lesom. 30%. Kaj so pa rezultati potem, ker to smo dejansko temeljito preštudirali, preizkusili, stestirali, izmerili, kakšna je emisija formaldehida in tako naprej. Tudi smo simulirali ta industrijski proces izdelave te troslojne ivrne plošče. Rezultat je pa takle, poglejte. 3,2 emisija je emisija formaldehida iz teh plošč, kjer je dodano 30% tekočinjenega lesa. Zbili smo emisijo formaldehida za približno 50%. Vendar na žalost vam lahko povem, da zaenkrat industrija še ni pokazala interesa, da bi recimo naš otekočinjen les vključila noter v ta proces, v industrijski proces. Prvič, zato ker je premajhna vrednostna razlika v ceni, drugič, zato ker se bojijo težav v sami proizvodni, ker imajo pač kontinuiran proces in tretjič, ker enostavno potrošniki niso dovolj zahtevni, da bi jih naterali in nagnali, da začnejo uporabljati ivrne plošče, ki imajo pač manj formaldehida. Zato se bojim, da bo vaše novo pohištvo še kar nekaj časa smrdelo, tako kot zdaj. No, potem ta naš, rečemo, sponsor industrijski dela opažne plošče, Gozdno gospodarstvo Postojna je kar velik proizvajalec opažnih plošč in seveda smo potem to lepilo s pridom uporabili v teh opažnih ploščah, brez vseh problemov. Še celo tako je, da so tale zgornja plast, ki je v navadi neke rumene barve in tako naprej, če se doda ta utekočinjen les, je take lepe rjave barve. Pa je spet problem. Vsi gradbeniki v Sloveniji, pa še marsikje druge po svetu, hočejo imeti rumene opažne plošče. Jasno je, če uporabljaš tekoči les, bo ta zadeva rjava. No in edino v Švici so pripravljen kupiti rjave opažne plošče. Ne? In smo spet tam. No, potem naslednja aplikacija v lepilih, ne, smo pa dodali v to klasično lepilo za parket, smo dodali 20% poliestra iz otekočinjene biomase. To je tale panel na levi, brez vseh problemov. 20% je šlo noter, namesto klasičnega mehčala, vse mehanske lastnosti, vse zadeve se popolnoma poklapajo. Nobenih problemov. Upam si trditi, da to recimo v 6 mesecih bo Mitol iz Sežane to uporabljal v prosti prodaji, v prodaji in to bo resnično tista ta prva, bom rekel, uspel prodor našega znanja pa naših rezultatov na trg. Smo naredili še en zanimiv en produkt in sicer sivo lepenko. Siva lepenka je izdelana iz recikliranega oziroma iz odpadnega papirja. Vzeli smo 5 slojev tega sivega kartona oziroma sive lepenke, zlepili za ta istim lepilom, kot je za ivrne plošče. Rezultat je fantastičen. Mislim, nosilnost teh zlepljenih plošč je tokšen, mislim, približno na nivoju recimo opažnih plošč ali pa vezanih plošč ali pa še celo boljši. Po drugi strani lahko površine enostavno z lepilom premažamo, damo gor folijo, tisto melaminsko folijo, ki jo proizvaja melamin iz Kočevja ali pa recimo, ne vem, furnir, brez problemov.
Mislim, produkti so fantastični. Skratka, za neke opažne stene, recimo, ali pa predelne stene, za neke ojačitve nekje, za pohodno površino na podstrehi, to bi bil krasen produkt. Za enkrat še ni interesa. Potem smo ta poliester iz zatekočinjenega lesa uporabili kot lepilo za vezane plošče. Rezultati spet krasni. Ne? Ustreza klasi C1, C2, to se pravi za notranjo uporabo. Mislim, verjetno, če bi to razvijali še naprej, bi lahko dosegali še boljše vezivne moči. In skratka, spet je industrija tista, ki samo jamra, pa ne vzame tistega, kar mi naredimo. Zdaj pa še zadnja aplikacija te utekočinjene biomase in sicer na energetskem področju, ker smo ugotovili, da utekočinjen les tudi krasno gori. Če vzamemo kurilne vrednosti, recimo rjavega premoga, potem samega lesa in tako naprej, to se vrti nekje med 15 in 17 megadžulov na kilogram. Utekočinjen les ima kurilno vrednost med 22 do 24 megadžulov na kilogram. Skratka, kar precej bolj kaloričen je kot recimo les ali pa običajen les ali pa rjavi premog. Zdaj seveda klele je en ta graf z nekega vira, kjer se lepo vidi, kako so nekatere države uspešne pri uporabi obnovljivih virov za energijo, a ne kot je recimo Norveška, Slovenija je tukaj le, ne? Ne, pardon, tole je Slovaška.